Jaz v tem času nisem bil, v bistvu sem bil en dan na bolniški zaradi tega, ker sem se nažrl frondi palček na prazen želodec. To je bilo edinkrat. 3 leta dejansko nisem bil bolan. Nič. Moje ime je Zoran Grgič. Prihajam iz Ljubljane. Zdaj sicer živim na Škofljici, ker sem se preselil pred približno pol leta. Delam v dijaškem domu kot vzgojitelj, kot vegan sem pa dobra 3 leta. Torej, za veganstvo sem pravzaprav slišal že precej let nazaj. Zmeraj sem povezoval pravzaprav z nekim odrekanjem določeni vrsti hrane. No, potem je prišlo obdobje vegetarijanstva. Tam je absolutno prevladalo to, ker nisem več želel jesti mesa. Zaradi tega, ker me je v bistvu vsaki znova zelo pretreslo to, da more pač neko živo bitje umret, zaradi tega, da jaz lahko jem. To je kar nekaj let trajalo, to vegetarijanstvo. Pojavljajo so se pa druge težave, in sicer to, da sem imel zelo velike težave z bolečinami v sklepih. Te bolečine so bile včasih tako hude, da se mi je dogajalo, da je recimo po noči tudi spati nisem mogel od tega. In jaz sem začel potem malo prebirati od člankov do kakšne druge literature. No, ampak potem sem kljub vsemu želel se pogovoriti še s svojim zdravnikom, zaradi tega, ker čeprav je on vsejed, ampak sem rekel, tukaj v tem smislu strokovnosti nekaj glede tega mi bo pa mogoče vsem rad pomagal. In sem mu to povedal, sem rekel, če lahko to povezujem v bistvu z mlekom in s hrano, ki vsebuje mleko, mlečne izdelke in tako naprej, in mi je absolutno potrdil to. No, od tu naprej, potem sploh ni bilo več nobenega razmišljanja v to smer, da bi šel tako naprej. In sem se preprosto odločil, da prekinem v bistvu popolnoma vso prehrano, ki je bazirana na živalih in na živalskih izločkih, se pravi mleko in tako naprej. Kljub vsemu, da sem imel nek odnos do živali tak, da mi je bilo hudo, če sem videl, da trpijo, pa še nisem čisto povsem povezval to pravzaprav tudi z mlečno, pa s industrijo. Ampak sem v bistvu, tisti glavni korak je bil, ta prvi korak je bil predvsem zaradi mojega zdravja. Tisti trenutek, zelo malo časa je trajal, mesec, dva, ko sem se pa jaz dosti bolj intenzivno začel to poglabljati. Pa mi je bilo jasno pravzaprav, da je pa to tista glavna stvar, zaradi katere jaz preprosto ne morem več nazaj. Jaz si sploh ne predstavljam pravzaprav, da bi lahko še nazaj šel. Zaradi tega, ker vidim v ozadju vse te industrije toliko trpljenja, toliko, ne vem, pravzaprav, rajši niti ne govorim več o tem, zaradi tega, ker meni hodo vrata. Tako da, to je to. Med dijaki obstaja zmeraj večja želja po prehrani, ki bazira v bistvu na podobnih osnovah, kot je veganstvo, vendar mogoče ne jemljajo to še kot veganstvo, zaradi tega, ker se mi zdi, da marsikdo se težko opredeli pravzaprav, zaradi tega, ker ima takoj občutek, da bo živel neko stigmatiziranje. No, ampak želijo v bistvu imeti prehrano, ki izključuje meso, ki izključuje mleko, ki izključuje jajca in podobno. Glede na to, da zelo veliko dijakov pravzaprav zdaj že ve, da sem jaz vegan, prihajajo k meni in me sprašujejo, pa ne v bistvu samo potem po nasvetih glede prehrane, ampak jih mogoče zanima tudi v tem smislu, kdaj bo pa možno tudi v dijaškem domu jesti vegansko. Pa jim v tem primeru nažalost ne morem odgovoriti, zaradi tega, ker je to stvar odločitve na višjem nivoju, na nivoju ministrstev, na nivoju politike. In tukaj potem zame, nažalost, se konča v bistvu dobro.
Torej, tako je, glede na to, da obstaja veliko želja po drugačni prehrani, kot je običajna v vzgojno-izobraževalnih ustanovah, sem se jaz v pogovoru z nekaterimi dijakinjami odločil, da jim predstavim neko alternativo temu, kar imajo običajno na jedilniku, in sem dvakrat pripravil za dijakinje večerjo, ki je vsebala v bistvu samo rastlinske sestavine, s tem, da moram reči, da je bil obisk izjemen. V obeh skupinah, ker je to za dve skupini bilo, je približno 55 dijakinj. Na to večerjo je prišlo obakrat, mislim, da med 30 in 40 dijakinj, ki so bile navdušene. Tako da jaz mislim, da je neka perspektiva o tem. Ni samo, namreč, ker veliko ljudi razlaga, da je uravnotežena prehrana, pa malo tega, pa malo tega, ampak je zmeraj meso vključeno noter. Jaz mislim, da uravnotežena prehrana mi lahko predstavimo bistveno drugače. In januarja meseca je bil v enem tednu, sva bila, mislim, da en ali dva dni, sva bila samo dva v službi, osmi. S tem, da kolega je imel vmes neko vročino, jaz pa tudi ne. Tako da moram reči, da v bistvu v času veganstva, to mi priznavajo tudi kolegi, ki me gledajo, da imam toliko energije, ki je recimo 10 let nazaj nisem imel. Res, in tudi počutje je izjemno pravzaprav. Tudi na voljo vpliva, na dobro voljo vpliva pravzaprav, ne. Tako da se mi zdi, da je vse splošno psihofizično pravzaprav stanje super. Klasično vprašanje, kaj boš pa jedel, če ne ješ mesa? In je zelo enostavno odgovoriti, na svetu obstaja 70 tisoč užitnih rastlin. Potem večinoma utihnejo, ker ne znajo odgovoriti. Potem je bilo recimo tudi med dijakinjami, je bilo recimo ta razlaga, ja pa mi smo na vrhu prehrambene verige. Kaj sem rekel, odkot vam pa to? Sem rekel, postav se ti pred leva, pa bomo videli, kdo je na vrhu. Tako da to so take, dalj se je v bistvu s temi odgovori, s tem, da moram reči, da zdaj v službi, v domačem okolju, v družini, med prijatelji, znanci, absolutno nimam nobenih težav glede tega. To je priprava hrane. Na vse načine. Pravzaprav gre za kuhanje, gre za peko, v končni fazi tudi presno prehrano. Pa je, da znam zelo dobro to narediti. Ker sem dobil veliko komplimentov, omenil sem že prej, da sem dijakinjem naredil in so bile res navdušene. Naredil sem vegansko inačico prekmurske gibanice. Ogromno ljudi je bilo povsem zavrpadenih zaradi tega, ker si niso predstavljali, da tam izkute noter. Hočem s tem povedati, da se v bistvu za tistega, ki je nekoč znal kuhati, tudi tisto, kar ne želim več omenjati, pravzaprav meso in ostalo, če ima le malo domišljije, če ima le malo želje, absolutno ni noben problem narediti poveganjeno inačico tiste hrane, ki jo marsikdo mogoče pozna samo v mesni obliki. Torej, jaz mislim, da moje sporočilo bi bilo lahko tako, da se lahko veganstvo približa marsikomu ali pa večini skozi prehrano, ki je v bistvu brez vseh teh sestavin, ki jih poznamo pravzaprav prvosejedstvo, se pravi, temelji na rastlinski prehrani. In tisti trenutek, ko oni spoznajo pravzaprav, da je ta hrana vsaj tako dobra, kot tista hrana, ki so jo vajeni, se mi zdi, da so že oni naredili velik korak. To je način, ki se ga jaz poslužujem, ker mislim, da je tak način bistveno boljši, na nek miren način, na način, kjer se počutijo pravzaprav
da so preizkusili nekaj novo. Agresija ne doseže, pravzaprav, oziroma je kratkotrajen učinek. No, ta klasična, joj, oprosti, nisem pokusil trave za tebe, tako da nimam zate nič za jest. No, potem sem jaz začel na to odgovarjati, ko so mi rekli, zate nimam pa nič za jest, sem rekel, se napasil tam na travniku, tako da to ni problem. Sem rekel, nisem lačen.